Spoštovani, z aplavzom pozdravimo prihod praporščakov. Pozdravljeni, tovarišice, tovariši, dobrodošli na koncertu počastitev 27. aprila, dneva upora proti okupatorju. Punt oziroma puntarstvo je najstarejša slovenska uporniška tradicija. In celo prve tiskane besede v slovenskem jeziku so tvorile puntarsko gesto levkup, voga, se pravi uboga gmajna. Napisano je bilo v besedilu nemške žolnirske pesmi na Dunajskem letaku iz leta 1515, torej po zatrtju upora Matije Gubca in njegovih soborcev. Dan upora proti okupatorju praznujemo kot spomin na uporništvo, na slovensko uporništvo. V spomin in hkrati opomin in ne poveličevanje vojne. In kakšne misli in posredno besede je prihajajoči praznik, dan upora proti okupatorju, narekoval predsedniku krajevne organizacije Združenja borcev NOB, Milanu Predicu. Preglejmo. Spoštovane tovarišice in tovariši, spoštovani gostje in vsi prisotni v dvorani. Prav lep pozdrav na naši prireditvi, ki je posvečena prazniku upora proti okupatorju oziroma dnevu Osvobodilne fronte. Brez nje nas danes verjetno ne bi bilo tukaj oziroma bi se pogovarjali mogoče v kakšnem drugem jeziku, če sploh. Torej, pomemben praznik in vsako leto se v naši krajevni organizaciji pod okriljem Združenja borcev za vrednote NOB Radovljica dobimo tukaj v večjem ali manjšem številu in posvetimo z našo prisotnostjo temu prazniku pozornost, ki mu gre. Še enkrat prav lepo pozdravljeni, hvala za vašo udeležbo in za vaš obisk in želim vam prijetno popoldne oziroma večer. Organizatorju, hvala predsedniku krajevne organizacije Združenja borcev za vrednote NOB. Naš program
Se z glasbo in besedo prepleta in tako smo prišli do zanimivega dueta. Špela Šemrl in Sama Gardenerja. Oba sta močna pripovedovalca. Špela pripoveduje z glasbo, Samo s poezijo. Špela Šemrl je, saj veste, zlati gum šova Slovenija ima talent. Zmagi je že tako rekoč gledala v oči, na koncu je bila drugouvrščena. Tudi Samo ima predznak 2. Dvojko najdemo namreč v imenu gledališča 2B, Bohinjska Bistrica, čigar pripaden član oziroma igralski člen je. Špela pa je mladenka, ki je trenirala jazz balet, na to je 5 let veslala, zdaj pa hodi v hribe, kolesari, plava, teče, smuča in seveda že več kot 10 let igra harmoniko. Je ponosna gasilka in seveda gimnazika, ki obiskuje tudi glasbeni konzervatorij v Celovcu. Rekli bi, glede na to, kar se je že počela v življenju, da jih ima približno 70, no, ampak Špela jih šteje rosnih 17, Samo pa, recimo, 3-krat več, pa malo drobiža. Samo je tudi sam član Združenja borcev za vrednote NOB. Špela in Samo sta nam pripravila čudovit splet glasbe in besed za današnji praznični spomin. Izvolite. Puste so skrile klene fante, dekleta, žene in može. Zajelo vstaja svetje okrog Bohinja, gori, Mojstrane in Bleda, od Triglava pa vse do Ljubljane. Krstile so nas hoste s svojimi imeni. Bori, hrasti, gabri, bresti, strnadi, jastrebi, sokoli. Kot rodilo nas je drevje, ali v svojih gnezdih izlegle ptice klobujemo viharju. Tišina gozda je skrivnostno tiho. Le včasih zmoti gozdnajo divjad. In daleč, daleč je pomlad. Ko na pomlad se zemlja prebudi, uskalile zeme bo in rdeča setev rodila bednim bo bogato žetev. Mrak se upleta med jesensko drevje.
v krvi zarje jezera gorijo, voda pada v šumi čez tečevje, naše misli za nov svet zorijo. Z mrakom spuščamo se tja v dolino, tiho in neslišno skozi hoste. Bratje, nosimo vam domovino, z nami v boju jo vzljubili boste. Ljudje sprejeli so nas kakor znance in ves večer smo z njimi presedeli. V slovo še pesem tiho smo zapeli, na tu nas noč odnesla je čez klance. Črno ruto je morala sneti in niti žalnega traku ni smela nositi za mrtvim sinom. Le kaj bi ruta, kaj žalni trak? Njen sin je času kljuboval, a kako naj mati kljubuje bolečini? Vse življenje bo nosilo v srcu mulje solz zatajevanih in šle smrt iz slave z duše črno ruto žalovanja. Ročice razprl, takrat si v radosti plašno strepetala. Samo da mi ne bi, da ne bi umrl. Takrat, ko je na prsih tvojih še spal, takrat si mu nežno v solzah šepetala. Glej, kmalu iz tebe cel fant bo postal. Postal je tak fant, da bi gore premikal. Nikdar se ni klicu svobode izmikal. Tako si mu segla poslednjič v roko. In v tebi je tlelo, da vrnil se bo. Zdaj veter razlaša besede njegove. Prisluhni na tanko, da čuješ glasove. Lepo je, veš, mama, lepo je živeti. Toda za kar sem umrl, bi hotel še enkrat umreti. Zdaj veter raznaša besede njegove, spominja naše moralne dolgove. Še preden njegove besede veter ujame, naj nas mili tule in zdaj prevzame. Slavnostni govornik, poslanec v državnem zboru, dr. Martin Premk, prosim.
Samorešice in tovariši, spoštovane udeleženke in udeleženci narodno-osvobodilne borbe, članice in člani Združenja borcev, spoštovani praporščaki, spoštovani veterani vojne za Slovenijo, spoštovani gostje in gosti. Lep pozdrav tudi v imenu državnega zbora. Sicer sem jaz po poklicu zgodovinar, trenutno politik, ampak če se spomnimo besed Georgea Orwella, da tisti, ki obvladuje preteklost, obvladuje tudi prihodnost, ampak preteklost obvladuje tisti, ki obvladuje sedanjost, to so pa pač politiki, je zdaj priložnost, da prav politik govorijo o preteklosti in sicer tudi kot zgodovinar, se pravi, da spregovori o zgodovinskih dejstvih. In dovolite mi, da spregovorim par besed o dnevu upora, nekoč dnevu Osvobodilne fronte in spregovoril bi par besed o Osvobodilni fronti, kajti Osvobodilna fronta je za nas, za našo zgodovino, nekaj več kot samo upor proti okupatorju. Res je, da je Osvobodilna fronta bila tista, ki je med drugo svetovno vojno vodila boj proti okupatorju, ampak ni vodila samo boja proti okupatorju. Vodila je tudi boj za združitev Slovencev, boj za oblikovanje naše države in najnazadnje ena od točk Osvobodilne fronte je bila tudi sprememba slovenskega narodnega značaja. Osvobodilna fronta je bila tista, ki je Slovencem med drugo svetovno vojno dala ponos, pogum, da so se uprli okupatorju. In Osvobodilna fronta je bila ustanovljena 26. aprila 1941 in od vsega začetka se je imenovala Osvobodilna fronta. Danes nekateri govorijo, da je bila ustanovljena kot protiimperialistična fronta. To ime je, kot je dokazala zgodovinska znanost, bilo dano naknadno, dali so ga komunisti, ampak dokumenti in pričevanja govorijo, da se je Osvobodilna fronta od vsega začetka imenovala Osvobodilna fronta. Sicer pa, kaj je sploh narobe z imenom protiimperialistična fronta, ali ni bil ravno imperializem tisti, ki nam je vzel Primorsko pred drugo svetovno vojno, ali ni bil ravno imperializem tisti, ki je bil del tudi fašizma in nacizma in njune osvajalne politike, in ne nazadnje, ali ni ravno imperializem tisti, ki zaradi katerega še danes divjajo vojne v naši ne tako daljni okolici. Sej, kako bi drugače pošteno imenovali vojne, ki se danes dogajajo na svetu kot vojne zaradi imperializma. Ampak kot rečeno, pred 80 leti so bili drugi časi in Osvobodilna fronta je nastala predvsem zaradi upora proti okupatorju. In Osvobodilna fronta ni bila samo sestavljena samo iz komunistov, krščanskih socialistov, sokolov in kulturnih delavcev. To je tudi nekaj, kar se danes nerado govori. V Osvobodilni fronti je bilo poleg 4 ustanovnih skupin še 12 drugih skupin. Od bivših ministrov kraljeve vlade, študentov, kmečkih fantov in deklet, vsi, ki so sprejemali točke Osvobodilne fronte, prva je bila seveda neizprosten boj proti okupatorju, saj je bil to pogoj za združitev Slovencev in ustanovitev slovenske države. Vsi so se lahko pridružili Osvobodilni fronti. Tudi duhovniki. Na Primorskem ni bilo nobenih ovir, pa tudi na Gorenjskem in drugene, da se Osvobodilni fronti niso pridružili tudi duhovniki. Osvobodilni fronti se niso hoteli pridružiti samo tisti, ki so si že predne se je začel upor omazali roke za izdajo in z hlapčevanjem okupatorjev. Takih Osvobodilna fronta pa dejansko tudi ni živela v svojih vrstah. In zato je Osvobodilna fronta bila množična ljudska organizacija, ki je imela podporo pretežnega dela prebivalcev.
Zato je Osvobodilna fronta tudi takoj začela doživljati razcvet po celotnem slovenskem ozemlju. Že prvo leto so povsod nastali narodno-osvobodilni odbori, te so se še širili v drugem letu vojne in Osvobodilna fronta je med vojno v teh usodnih, mogoče najtežjih, najbolj usodnih trenutkih za slovenski narod, ko je šlo za to, ali bo narod obstal ali ne, začela v pogojih okupacije ustvarjati tudi, kot so sami rekli, kar državo v državo, ki je ljubovala trem okupatorjem, ki so vsi slovenskemu narodu namenili uničenje. To izgradnjo države je nadaljevala z zborom poslancev slovenskega naroda v Kočevju oktobra 1943 z nekako predhodnikom našega državnega zbora, je nadaljevala z izgradnjo slovenskega narodno-osvobodilnega sveta in okronala z ustanovitvijo Narodne vlade Republike Slovenije in Ljudske Republike Slovenije maja 1945. In ja, Osvobodilna fronta je seveda vodila tudi upor proti okupatorju, boj proti okupatorju. Osvobodilna fronta je bila tista, v njenem okvirju je nastajala slovenska partizanska vojska. In tudi tako kot Osvobodilna fronta je partizanska vojska med drugo svetovno vojno, mednarodno-osvobodilnim bojem doživela razmah. Od prvih čet in bataljonom v prvem letu vojne je drugo leto vojne že partizanska vojska prerasla v odrede in brigade, potem v divizije in korpuse in iz odporniške vojske, iz odporniškega gibanja postala prava vojska, mednarodno priznana zavezniška vojska, ki je leta 1945 skupaj z jugoslovanskimi partizani sama osvobodila Slovenijo. In ena sama je resnica o drugi svetovni vojni, tista resnica, iz katere morajo izhajati vsi pogledi na drugo svetovno vojno, takšni ali drugačni. Samo Osvobodilna fronta je med drugo svetovno vojno vodila boj proti okupatorju in si prizadevala za osvoboditev in združitev vseh Slovencev v eni državi in samo partizanska, mednarodno priznana vojska zavezništva Združenih narodov je osvobodila slovensko domovino. Druge resnice o drugi svetovni vojni ni. Vojna je seveda, kot je rekel general Ambrožič, grda stvar in seveda so v vojni vse strani počele grde strani. Ampak to ni razlog, da se zgodovina spreminja, sploh pa, da se jo sramujemo ali da jo zanikamo. Zgodovino je treba sprejeti takšna, kakršna je, iz nje se moramo naučiti in zgodovinski spomin ohranjati tudi za bodoče rodove. Iz zgodovine se moramo učiti naprej, to smo dolžni vsem tistim, ki so dali življenje za našo svobodo med drugo svetovno vojno, ki so trpeli, umirali, bili ranjeni in so dosegli to, da imamo danes našo državo, da govorimo slovenski jezik in da smo končno svobodni. Težko je povedati, težko se je zahvaliti vsem tistim, ki so padli med drugo svetovno vojno. Okoli 100,000 Slovencev je umrlo med drugo svetovno vojno in res je grdo, da nekateri še danes zlorabljajo drugo svetovno vojno in vse tragične usode ljudi med drugo svetovno vojno zato, da iz tega kujejo neke politične točke. Zgodovino, kot rečeno, je treba spoštovati, jo je treba imati takšno, kakršna je in samo, če se bo o zgodovini govorilo po resnici, tako kot je bilo, nepristransko, takrat bo prišlo tisto, kar nekateri imenujejo sprava, ampak seveda sprava med ljudmi,
ne sprava med strani, ker obe strani med drugo svetovno vojno nikoli ne bosta enaki, tako kot po vsem svetu sta bili tudi pri nas med drugo vojno samo dve strani. Zavezništvo Združenih narodov in nacifašistične sile vsi. Vmes ni bilo nikogar. In samo s ponavljanjem te resnice bomo dosegli mir med ljudmi, se bomo spoštljivo spominjali, in tudi se bomo tako spoštljivo spominjali druge svetovne vojne. Ne nazadnje, vojne se vedno začnejo z lažmi se začne sovraštvo, z lažmi se začne nasilje. Z resnico se začne pogajanje, se začnejo potem pogajajo in sožitje ali med narodi ali med sosedi je mogoče samo na temelju resnice in spoštovanja in enakopravnosti. In to moramo vedeti, saj to so tudi vrednote, za katere so se borili naši partizani, to so tudi vrednote uporništva, kot smo rekli, pogum, samozavest, ponos, da smo sami si izborili svojo domovino, da smo tukaj, da bomo vedno se borili za pravičnost, enakopravnost in tovarištvo. In morda ni nišče lepše opisal vrednote, za katere so se borili partizani, pa ne samo partizani, vsi naši predniki, ki so se upirali od puntarjev do tigrovcev, borcev, generala Majstra. Zame je te vrednote najlepše opisal Srečko Posavec z besedami, da silni so tisti, ki ne poznajo lastne koristi in katerih srca so odprta kot smehljajoči se travniki. Silni so tisti, ki se nikoli ne uklonijo, ki se nikoli ne zlomijo. In taki premagajo svet in ne umrejo. In zato so naši uporniki in naši partizani za nas nesmrtni. Hvala lepa in želim vam prijeten večer ob koncertu in seveda vesele vse uporniške praznike od 27. aprila 1. maja do dneva zmage 9. maja. Hvala. Spoštljiva hvala slavnostnemu govorniku, dr. Renku. Zdaj pa, spoštovani, namenimo še en aplavz prepuščakom, ki zapuščajo prizorišče in seveda se postavljajo v vlogo občinstva. Tako, dobrodošli tudi v novi vlogi. Sicer pa vas bomo zdaj prepustili Marjetki Popovski. Znana je potem, da zna omrežiti svoje občinstvo. Iz lastnih izkušenj vam povem, da na koncu vedno od prvega do zadnjega v dvorani vse prepeva. Tudi Gorenjska doslej ni bila nekakšna izjema. Če še ne, kaj morate vedeti o Marjetki? Je pevka, ki že vrsto let prepeva in ohranja slovensko ljudsko, usporedno pa tudi borbeno in partizansko pesem. Prihaja z Primorske, iz Izole, poznajo pa jo širom celotne Slovenije. Ponavadi nastopa sama s kitaro, pogosto, tako kot danes, pa svojo spremljevalno skupino, ki nam jo bo Marjetka najbolje kar sama in sproti predstavila. Tole pa moram še povedati. Za delo na področju ohranjanja dediščine ter vrednote NOB je Marjetka prejela številna priznanja in pohvale. Občina Izola pa je podelila celo naziv ambasadorka Izole. Torej, prepustimo se ambasadorki. Prepustimo se Marjetki in njeni uglasbeni uporniški pripovedki. Izvolite.
partizan ozira se vdaljavo, trdno mu puško stiska dlan, še v borbo bo krvavo, trdno mu puško stiska dlan, še v borbo bo krvavo. Še tujec bije našo kriv, razbija dom družine, vihar nad njim naj zahromi, da z naše zemlje zgine. Vihar nad njim naj zahromi, da z naše zemlje zgine. Stoji tam gori partizan in kliče nam dolino, vsi mladi fantje in možje, branite domovino. Vsi mladi fantje in možje in tudi žene, branite domovino. En lep pozdrav, draga Gorenjska, en lep pozdrav vam prinašamo z Primorske, s zmorja. S zmorja. Prinašamo vam pozdrav iz Trsta, iz Gabrovce, iz Sežane, iz Kopra, iz Votece pri Ajdovščini, iz Fontane, ne iz Fontane, iz Poreča. Je naša Franka, Ljubica iz Ilenske Bistrice, naša Pavla je iz Kobarida, naš Marko je iz Krasa in Marjetka iz Izole. Prišli smo seveda s pesmijo. Pesmi so sporočila, borbena partizanska pesem, s katero bomo obeležili prihajajoči praznik, dan boja proti okupatorju. Pesmi so za vse, ne samo za nas, ki smo na odru, tako da če vas zasrbi po grlu, lahko zapojete zraven. Lep večer vam želimo. Noč je zbežala že z gora, z gozdov je pesem stajala, megla je obdarila breg in skrite ognje v varstvu smrek, po kočah, rekah in vrteh, utrip je istil srci vseh. In sončece je vzgajalo, Primorce je pozdravljalo, prestavi se za lučno noč, svobode luč vam drevno noč, zapojte in zavrisajte, svetočna vejca cvete. In sončece je vzgajalo, Slovence je pozdravljalo, prestavi se za lučno noč, svobode luč vam drevno noč, vi živita svobodna pot, utrite za slovenski rod, vi živita svobodna pot, utrite za slovenski
Svoboda. Svoboda je ptica, je kako resnica daleč leti. Svoboda je v zraku, na vsakem koraku v meni živi. Svoboda je moja, svoboda je tvoja in vsak jo ima. In svoboden je človek, ki svobode nikoli ne da. Hladno jutro, hitri oblaki, o, bela čau, bela čau, bela čau, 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 se bližje streli, povsod vojaki, mi hitimo v zadnji dom. Gre za svobodo, za resnico. Bela čau, bela čau, bela čau, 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 za boljše čase in za pravico smo stopili v mrtvi stroj. Naprej junaki, partizani. Najlepša hvala. Z nami je tudi recitator Igor Rojc, ki bom pa sedaj prepustila tudi mikrofon. Izvoli, Igor.
Matej Bor, večerni motiv. V vetru nocoj bomo spali, v vetru, ki divje se smeje. Morda nam bodo oblaki, rjuhe, edine odeje. Pala na roke obleko prva, druga je kaplja. V noč čez močvirno poseko zakričala bo čaplja. Dež izpiral bolica, močno nam usta suha, noč nam bo zmrzlim nožem rezala črnega kruha. Svoje misli teptali bomo kot trhle veje, dokler nam solzna zarja zemlje in src ne ogreje. V sonce bo hosta zapela, hosta in pesem bojna. Brat moj, ma ne skrivaj lica, danes je vojna, vojna! On me
Najlepša hvala. Z naslednjo pesmijo pa se bomo spomnili vseh tistih bork in borcev, ki so dali svoja življenja za to, da smo lahko mi svobodni, in naj bo ena velika zahvala vsem tem našim žrtvam, fašistov in nacistov. Kot žrtve ste padli v borbi za nas, da srečo svobodo bi užival trpi. Do smrti je služil svobodi vaš glas. Pogumno ste zrli gotovi poved, a kadar svoboda zasije na svet in vaše se želje spomnijo, takrat se spominjam še poznih posvet. Junakov in grobu kropijo, a prišel bo dan, ko se ljudstvo zbudi, dvigne pozabi svobodi. Vam, bratje, ta pesem ljubezni doni in večna zahvala vam bodi. A prišel bo dan, ko se ljudstvo zbudi, se dvigne po zmagi svobodi. Vam, bratje, ta pesem ljubezni doni in večna zahvala vam bodi. Peter Levec, zdaj gremo v boj. Zdaj gremo v boj, v novo osvojenje, strahu in dvomov v prsih naših knjig. Presilno v nas budi se krepenenje. Kdor pade, več ga ne bo v prsih peklo, da mu tujec pije kri. Kdor pade, ta ne čuti več vezi. V svobodo pot gre skozi kri in jeklo. Ves prostor poln čudne je tišine, a le za hip. Že hrupno tja doli čez previs, v krvavi dan zbledelih senčnih lis, donijo strojnice in težke mine. Svoboda, svoboda bodi naša lovorika. Vihraj zastavane preko kost. Vihraj, mi hočemo v svobodo, mi hočemo v prostost, če tudi gremo prek žrtvenika. Temnem gozdu ob tabornem ognju, pesem tiho junaki pojo, o trpljenju slovenskega ljudstva, ki bori se za svojo svobodo. Naša
te komaj 20 let, tak žalostno gledaš v svet. V hribe čevlje, dragi moj, sači si bil je živoj. Ona je vrtijo večer nocoj, ko branil je narod svoj. Ona je vrtijo večer nocoj, ko branil je narod svoj. Dekle ne bodi žalostno, obristi solze in okrog. Tvoj pan gotovo povrne se, ko zveza utrne se. Tvoj pan gotovo povrne se, ko zveza utrne se. Ponosen vrne se junak, ovečan slavo slavnih znak. Bil listov na vrtem vodinu pozrak, postopil čez tvoren povrat. Bil listov na vrtem vodinu pozrak, postopil čez tvoren povrat. Ovaki so i naša sila, slovala nam posrećen ljud. I ista srca, i topla riva, prišala do slobode. Tako dan i bez odmora, radimo pesem najdoli. Za nas stoletni, žrtva se ruši, pa na ljudstvo se bodi. I narodu skovali srećo, skrbimo našim domovi. Velike sučnjev, olove drčne, radimo naše najzdrave. Ovaki so i naša sila, slovala nam Ovaki so i naša sila, skovala nam bo srećen ljud. I ista srca, i topla riva, prišala bo slobode, slobode. Krasno. Kako poštujemo dogovor? Spoštovane tošice, tovariši, cenjeni gostje, življenja odpora proti okupatorju, ko se ozremo na zgodovino, imamo med nami tudi tovarišice. Ena med takih je bila tudi tovarišica Werner Albrecht, ki je dala veliko gorja skozi v koncentracijskem taborišču Ravensbrück. In potem je tudi spisala oziroma imenovala tudi nastala Ravensbrückska pesem. Gre pa nekako takole. Koliko robotov so nas tukaj zbrali. Številke so na rame nam pripeli in da bi nam ponos še zadnji vzeli, še letniške halice nam nudili. In naše misli, kam so odšle vse te naše zadnje upajoče misli? Za te ni okovov, ni električnih žic, ne barikad. Tudi zbran sever, jug, vzhod in zapad. Toda naš odpor postaja vedno bolj jači, čim bolj nas pest sovražna tepe in tlači. Po 5 korakamo z lopato v roki, lesene cokle udarjajo ob tlak, kot svinec vsake je korak težak.
Vse, vse je pribito k tlom, le duh je prost in ta potuje z belimi oblaki in je med nami in svobodo most. V tem prekrasnem sklopu teh partizanskih pesmi sledi pa pesem, ki se jo tudi že bolj redko sliši. Poje o borcih prekomorcih. Prekomorci so združevali borce iz mnogih narodov in borili se za isto vrednoto. Proti fašizmu, proti nacizmu in za svobodo. In naj se sliši tudi pesem prekomorcev. Mi smo borci, prekomorci, zbrali se v junaški stroj. Naše mlade so brigade, šle pogumno s Titom boj. Kraška zemlja, sveta zemlja, naših dedov in sinov. Nas kot mati je vodila, on se zmaga spet domov. Naš korak grmi kot skala in dolina se vali, ker pod sabo pomegrala vse sovražne poredi. Mi smo borci, prekomorci, zbrali se v junaški stroj. Naše mlade so brigade, šle pogumno s Titom boj. Zemlji rodni, zdaj svobodni, kujemo si lepši dan. Saj kot borci, prekomorci, zmeraj bomo zašli v bran. Naše vrste še so čvrste, še nas pesem vodi tja. Ker edina domovina širi se Slovenija. Hej, kazala, in dolina se vali, pod sabo pomegrala vse sovražne poredi. Mi smo borci, prekomorci, zbrali se v junaški stroj. Naše mlade so brigade, šle pogumno s Titom boj. Naslednja pa bo malo bolj poznana, saj jo poznamo in poje o našem komandantu Stanetu. Brigade striktov so se vsule kakor plaz. Brigade striktov so se vsule kakor plaz. Pogumni njih korak nikjer več ne zastane. Za naš pravični boj sovražni boj poraz je borce dala vsaka naša vas. Na čelu se je v bojki Tetovari stavlja. Na čelu se je v bojki Tetovari stavlja. Je že nasilnik na telesu našem stal. Je že nasilnik na telesu našem stal. Globoko na
tovariš stane, pognal nas to, se z nami je tovariš stane. Zastave vojne, počastite mu spomin. Zastave vojne, počastite mu spomin. Potem zvihrajte v boj z armado do Ljubljane in v slovenski rod hvaležno posveti junakom svojim najslaviš časti. Od zmag do zmag nas vodil tovariš stane. Od zmag do zmag nas vodil tovariš stane. Najlepša hvala našemu komandantu Stanetu v čast in slava mu. In gremo naprej, daleč od domovine. So korakali po težkem hercegovskem krasu, v snegu, v zimi, do gležnjev, do kolen, do pasu so gazili in po žgočem poletnem soncu, po tem hudem hercegovskem krasu. Za koga? Za svobodo. In za koga? Za domovino. Za domovino so se borili. Sredi puškin bajonetov, sredi mrkih straž, se pomika naša četa, hercegovski kralj.
Bratje, le k soncu svobodi, bratje, le kvišku na plan. Noč je bolesna za nami, pred nami svobode je dan. govorijo veliko in tudi ta naslednja internacionalna pesem, ki se je borila za zmago proti fašizmu, proti nacizmu. Smo jo slišali pa že v našem lepem slovenskem jeziku, zdaj pa naj bo tudi v originalu. Ciao, bella ciao.
hvala tudi za ta dolg res aplauz. Sedaj pa prihajamo v en tretji sklop pesmi, ki, ta pesem naslednja se je pa skoraj ne sliši več. Pesem, ki jo slišimo samo še pri redkih skupinah, mogoče zborih, kot solistično je pa v bistvu skoraj ne slišati. Mi jo bomo pa danes prvič v naši skupini zapeli, premierno, za vas na Gorenjskem in če bo šlo, bomo šli naprej. Hvala za to spodbudo. Pesem pa je Buči, buči, morje Adriansko. Buči, buči, morje Adriansko. Slovansko. Idealno
Gratuliram samo Marko in Marjetka. Hvala za to primerni aplavz. Še jo bomo, še kdaj. Prihajamo pa še v en sklop pesmi, kajti vrednote narodno-osvobodilne borbe so bile širšega pomena in širšega kroga. Nekoč so bili tudi seveda skupaj z jugoslovanskimi partizani, z drugimi narodi in tako se bomo dotaknili z nekaterimi pesmimi tudi teh skupnih borb, skupnih trenutkov, ki je bilo predvsem za svobodo in proti fašizmu in proti nacizmu. Tako da, ja, nekaj teh pesmi bomo tudi zapeli pa predstavili. Mislim, predstavili, ne se jih vsi poznamo. Naj bo Mlada partizanka. Ampak bili so tudi borke, so bile in lep aplavz tudi za vse borke, ki se svoje časno dali od sebe. Pa tudi naslednja pesem govori o partizanki, čeprav pesem ni nič kriva za trenutne razmere v svetu. Pesem ostaja, pesem je bila za svobodo, pesem je nosila isto vrednoto in sporočilo, zato jo bomo tudi zapeli. Prišla je
hitreje mojo pesem, nesi v daljni kraj. Partizan, lupina na meje, lep pozdrav, Katjušino predaj. Partizan, lupina na meje, lep pozdrav, Katjušino predaj. Misli na ljubico Elino, ki mu pesem poje čez more. Naj ohrani našo domovino, jasno hrani svojemu srce. Naj ohrani našo domovino, jasno hrani svojemu srce. Misli na ljubico Edino, ki mu pesem poje čez gore. Naj ohrani našo domovino, jasno hrani svojemu srce. Naj ohrani našo domovino, jasno hrani svojemu srce. Najlepša hvala. In še z eno pesmijo se bomo dotaknili bojev tudi drugih narodov, to pa je pesem Gremo miran, sivi sokol. Sokole, prijatelju stari, daj mi krila
bilo teh nekaj pesmi, počasi se tudi približujemo proti koncu, ampak našega Igorja pa še ne spustimo. Srečko Kosovel, revolucija. Pravzaprav naj bi bil to problem in še najbrž zelo kočljiv. Toda, če je to, kar naj bi bil, če postane, kar ga je, potem, če prinese svobodo ljudem, naj mu katerikoli bo še naziv, jaz ga bom molil in slavil. Toda, dragi moji, ne sedaj, potem. A sedaj je treba borbe v nas, borbe, ne miru, ne počitka, niti slepih sanj, ne raziskovanj, ne izpraševanj. Treba je le svete borbe, da spoznamo svoj obraz in izpovemo. Mi smo tu! Mi smo tu! In še ena pesem je iz tega sklopa, mogoče se boste malo nasmejali, ko bom vprašala, ko so vprašali Janeza Kranjskega. Janez, Kranjski Janez, kam odhajaš danes? Kaj je rekel? Gremo med junake zbrane. Pa jo bomo budili še to pesem. Gremo. Janez, Kranjski Janez. Gremo partizane,
vam iz srca. Draga Gorenjska. Prijetno pa seveda ostaja še tista, za katero bomo častno in ponosno zapeli, pa počasi z Lepe Gorenjske se proti morju spustili. Bi se rada iz srca zahvalila predsedniku Zveze borcev Bled, Milan Rejc. Si tukaj? Pa te vabim malo gor. Namreč ne zameriti, mi smo tovariši in prijatelji, ne? Prijatelji in tovariši se ne vikajo. Tako da bi se ti, dragi Milan, en lep aplavz. Dragi Milan, iz srca zahvalila, da sem lahko danes prišla z mojo skupino sem na Bled v festivalno dvorano in zapela z vašimi člani od tukaj in širše in daljše okolice. Hvala, nosite našo pesem borbeno, partizansko, ne samo v srcu, pojte jo, kajti bolj, ko jo bomo peli, bolj se bo slišala. In kakor piše tukaj, partizanska pesem gre skozi čas. In naj gre, in naj bo častna. Dragi Milan, da boš lahko prepeval, to ima še moj CD, zna naš CD partizanskih pesmi, ki ti ga poklanjam, da pa malo za zdravje, malo za veselje, pa malo našega domačega refoška. Ja, draga Marjetka, hvala lepa. Res vas je lepo videti tudi z tega konca, še lepše vas je bilo pa slišati. Glede na to, da je pač pozeba, jaz sem nekaj rož imel, pa je vse skupaj pobrana slana. Nimam rož za vas, ne za Marjetko, ampak vas pa vabim potlej v sosednji lokal. V Špici je tak lep čovn, mislim, da je v Smerc, pa naprej še kakšno rečemo. Hvala lepa. Še enkrat za to vaše krasno vzdušje v festivalni dvorani in kot sem rekla, pojmo to pesem, naj se sliši, naj ohranimo to pesem. To so ne samo pesmi, to so dokumenti, to so vrednote narodno-osvobodilne borbe in bolj, ko se bomo slišali, bolj bo pesem živela. Na Juriš!
zaključek z našo primorsko himno, predtem pa še enkrat iskrena hvala samo Krluga na basu, Miran Pečenik na harmoniki, Igor Rojc, recitator, Sonja, Zlatka, Franka, Ljubica, Pavla, Marko, Petelin, Navodnik in Marjetka Bobovski. In še enkrat lep naš pozdrav s primorsko himno. So me pa upozorili, Marjetka, povej, kdaj se vstane. Alora, vstane se takrat, ko je refren Stala Primorska in takrat se dvignemo gor. Boš ti vstal, pa boš pokazal. Gremo. Nekdaj z bolestjo smo sebe zaprli, svoje ponižanje, svoje gorje. Krik maščevanja na ustih zatrli, ga zakopali globoko v srce. Toda gled planil vihar represile, kot pajčevine raztrga oko. Širne podobe črnovega tega, tja do poslednjih primorskih domov. Širil je zopet črnovega tega, tja do poslednjih primorskih domov. Strojnice svojo so pesem zapele, zrak je pretreslo krvene topov. Širne poljane so v ognju splamtele, pisje svobode ta sredi gozdov. Širne poljane so v ognju splamtele, pisje svobode ta sredi gozdov. Življenje, zimero glavo, korale
Zakrite, naslonite, zakrite oči na ovce slovenskih domov. Hej, mašinca, zgodina je odmeva, povzodi naš pozdrav, mi smo ovdje grozdov. Hej, mašinca, zgodina je odmeva, povzodi naš pozdrav, mi smo ovdje grozdov. Gdje Slovenije pregrade, za slovenske ribare, za nas i pregrade izglede. Posledeni od naših hipograma, je našim selom znake, znake grade. Posledeni od naših hipograma, je našim selom znake, znake grade. Čez Poljane, Poljane, Čarobelje, Ljubljane, naša vojska prode godina. Dokler tu Slovljane, do zemljona, ukrade na slovenske gospoda. Dokler tu Slovljane, do zemljona, ukrade na slovenske gospoda. Smrt fašizmu! Sloboda narodu!